Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni, garantiram vam, da boste v naslednjih 20 minutah našli naslednjo destinacijo za kakšen vikend izlet ali karkoli podobnega. In ja, nisem jasnovidka, ampak to vam pa lahko zagotovo povem. Sicer pa boste odkrili in ugotovili tudi, kaj je pravzaprav res vzrok tega, da klepetove dogodke delamo na posebnih krajih, na izbranih krajih. Zakaj gremo recimo vsako leto ravno na Iš, oziroma zakaj imamo vikende za dušo v Strunjanu in v okolici. Kaj je torej tistega in kateri so tisti sveti kraji, svete zdravilne točke Slovenije, kar nekaj jih ima. In v čast mi je, da je v moji družbi Jože Munih, lepo pozdravljeni, dobrodošli, upokojeni inženir strojništva in raziskovalec takih posebnih točk, ne samo v Sloveniji, tudi drugod. Kdaj ste se pravzaprav začeli zanimati za to oziroma mogoče prvič začutili, da pa če stojite tam ali pa tam, da pravzaprav je razlika? Ja, to je kar dolga zgodba. Že iz mladih let sem imel neke posebne občutke, ampak enih dobrih 30 let nazaj sem pa prvič dobil nihalo v roke in tam sem zašel v ta svet energiji, ampak nisem šel v to, da bi šel v neko zdravljenje ali nekaj taga, ker pač jaz sem po poklicu sem strojnik in telo premalo poznam, da bi rekel, da bi lahko se šel neko zdravljen, tako da me je povlekla v naravo. In sicer, no, najprej sem nekaj malega doma pomiril, ne, s tem nihalom malo probal, ampak povlekla me je ena zgodba na Kobariškem, ki mi je ena starejša ženska razlagala, da o enemu izviru, da so tam hodili se oči umivati celo iz sosednje Benečije. Pol sem šel pogledati, kaj to je in dejansko sem ugotovil, da v tisti vodi je nekaj energije. Pol sem še preveril še s kolegi, če je to res, če sem prav zmeril in tam se je nekako začelo. Zdaj mislim, da sem pa obhodil že kakšnih 3-4 tisoč izvirov sigurno. Ampak od teh je nekako slabih 10% takih, ker bi rekel, da imajo v sebi nekaj več, nekaj, kar mi rabimo. Ne? Kateri vas je najbolj presenetil po meritvah? Ja, po meritvah imamo blizu Tolmina grofovo vodo. Grofovo vodo. Ja, to vodo so nosili tolminskemu grofu na grad, ker gor vode ni bilo, ne? Ampak vedel je tudi, da je ta voda nekaj izrednega. In da če bo to vodo pil, da bo skozi lep, mlad in pa vitalen. Ne? Ampak na koncu pravi zgodba, da se ga podkožne uši pojedle, ne? Ker je bil pa žleht, po domače povedano. Ne? No, tam, ta voda je pa ima okrog 2 milijona enot po boviju. 2 milijona? 2 milijona. Koliko ima pa klasična voda, recimo ta z pipe? Ta z pipe nima nič, ker tam notri je običajno vse pobito. Se ne? Pravi nula. Skor nula, ja. Drugač pa na izviru imate recimo od do, ne, recimo 30-50 tisoč lahko tudi. Jaz sem pa dal tiste, ki so nad 150 tisoč enot v moj spisk. Ne? Se pravi, v knjigi sem potem to opisal pa tudi predstavil. Teh je kar precej, rekel, v evropskem merilu je pa ta grofova voda prav na špici, prav na vrhu. Močnejše, pri Tolmino. Ja, močnejše nisem dobil, bil sem pa celo v Lurdu, pa po Italiji, pa celo na Grenlandiji, v Indiji. Pač posod, kjer sem prišel do kakšne vode, sem pomiril, da sem videl, ne, kaj to pomeni. Ste bili v Sibiriji? V Sibiriji pa nisem bil še. Tam smo pa mi bili navdušeni nad vodo in je tudi bil jeziv nekdo, ki je z nihalom meril, ampak to res daleč, nekaj dni ježe iz civilizacije, iz zadnje dejansko vesi. Nad vse zanimivo in to pri Tolmino, je to lahko zanajdeti, lahko dostopno ali se treba malo pomatrati? Malčki treba peše, ne? Se pravi, treba je zaslužiti to, ne? Ni pa daleč. Ne?
Je pa tak lep izvir, močan, ker ti izviri imajo neko določeno karakteristiko, tako da ima skozi enak pretok, enako temperaturo in se pravi, da tudi če je večja vodnatost, več dežja, da še zmeri je ist pretok, ker pride nekje iz globine. Zanimivo. No, se pravi, ko sem tist prvi izvir izmeril, no, sem potem pa začel po času naprej pregledovati druge, delali smo celo šolo, da so pri starejših ljudeh iskali popise, ne, kje je kakšen izvir, ki so ga imeli, ker stari ljudje so vedeli za vse izvire. Jaz nisem nič novega odkril. Vedeli so, katera voda je dobra, zakaj je dobra, katera ni dobra. So rekli, ti si rataš za span. Tako da v tem ljudskem izročilju starejšem je to bilo vedeno. Ne. No, potem jaz sem praktično začel na novo odkrivati in pol te stvari tudi zapisovati. Vrhunsko. Imate knjigo, ste rekli? Ja. Kako se imenuje? Zdravilni izviri. Wow, krasno. Zdaj odkrivamo, da je Slovenija res en poseben kraj. In sami ste omenili, da ste tisoče obiskali krajev, se pravi vodnih izvirov. Veliko se govori, da je voda pravzaprav, da ima spomin, da je to neka inteligentna snov, kot neko bitje. Kako vi gledate na vodo kot takšno? Glede na to, da mislim, to se zdaj govori, pa tudi znanstveno, pa tako malo, ne? Ampak naši predniki so pa ne, vedeli, ja, ta je za oči, ta je ne, ja, potem si zaspan. Tako zanimiv je to pojav. Ja, predniki so vedeli iz izkustva, ne, zakaj je dobro. Tudi zdaj, recimo, ko pride te povratne informacije, ko recimo vsi naredijo neko kuro, pa pijo vodo, da en tok časa so ti efekti zelo taki pozitivni. Ne. Voda pa dejansko, no, sej druga knjiga, ki sem jaz napisal, je pa v bistvu zanimalo me, če pride, ko voda, ko preteče ven, ne, ja, kje dobiti s to informacijo, kako jo dobi, ne. Zato sem začel raziskovati svetišča. Precej se je to nanašalo na postavitev cerkva, raznih objektov ali pa čist kakšen naravni objekt. Ne. In to se izkazuje nekako v največkrat v obliki nega trikotnika in na vogalih tega trikotnika so potem ta svetišča. In na vsakmu vogalu je svetišče z drugačno energijo. In potem je to neka kombinacija. Ja, ja. Vi, če gledate recimo v cerkvah, vzemo stolno cerkev v Ljubljani, ima tri oltarje. In na vsakem oltarju je drugačen svetnik. In na vsakem oltarju, če bi zdaj še umirit, je drugačna energija. To se pa loči glede na delovanje na čakre. Ne? Se pravi, tam, kjer je Marijin oltar ali pa ženski, je ta energija deluje na vse čakre v polni vrednosti. Potem drugi vidik je ta nebesni značaj, se pravi, tisti svetniki, ki so gore. Ne? Potem so tudi svetnika v cerkvi določevali glede na energijo. Se pravi, je dela na zgornje čakre samo in potem je pa ta astralni značaj dela pa na četrto in sedmo. Ne? In to, ko povežete te tri točke med sabo, dobite notri v tem trikotniku prostor, kjer ni slabih energij. Plečnik je to čudovito naredil čez Ljubljano, pa nobeden nekaj dost poudarja. On je povezal Žale, Tivolski grad, pa Trnovski most in če pogledate en velik trikotnik čez Ljubljano z ostrim kotom, kar je značilno kotom sončega obrata, to je 24 stopinj ali pa tako v bistvu. In če gledate v stolni cerkvi, vsi kipi in svetniki tako držijo, ne? Umetniki upodabljajo. Se pravi, to so neka skrita znanja, skrite modrosti, ki so ja, nam vsem na očeh, ampak jih ne opazimo. Jih ne opazimo, ja. Tale trenutek preverimo aktualna dogajanja, kaj je tisto, kar se bo torej dogajalo. Kot veste, imamo kar nekaj možnosti in priložnosti za druženje. Potem pa da delujemo pogovor. Vsekakor še marsikaj zanimivega sledi.
Sobota, 20. januarja, je rezervirana za celodnevni seminar obilja v Ljubljani, podarek na osebnostni osvoboditvi. Ne zamudite dneva, ki lahko korenito spremeni vaše življenje. Na bolje! Vsaj enkrat na mesec pa si ja lahko vzamete čas, 2 uri časa zase. Vabljeni na božanske večere, ki so kombinacija plesa, lahkih telesnih vadb, meditacije in kopanja v zvoku kristalov, gonga in šamanskih instrumentov. Vsak mesec. Danes se torej pogovarjamo o zdravilnih točkah, tudi o vodi, o izvirih in vseh teh zadevah. In tudi tisti, ki pravijo, oh, jaz nič pravzaprav ne čutim, ko gredo z nami na vikend za dušo in ko smo tam v Strunjano, tam spode, pa kar vsakdo začuti, da pa nekaj pa se vendarle dogaja. Jože Munih je v moji družbi in tako navdušena sem zdaj, mislim, da bom šla kar tale vikend v Tolmin po tisto grofovo vodo. Je prav, da si ljudje, da gremo na izvir recimo enkrat na teden in da si nalijamo potem vodo za tisti teden v steklo seveda? Ja, veste kaj, v bistvu voda iz pipe je dejansko največkrat ubita, ne, in to s klorom. Se pravi, da noter tudi vsi mikroorganizmi, kar so, kar jih telo rabi, tega ne dobimo, ne, in energijske vrednosti pa tudi ne dobimo. Tako da je že fajn, da gremo k izviru in tam zajamemo tako ta pravo studenčnico, čisto in recimo grofovo vodo. Jaz sem imel v flaši celo 4 leta, pa je bila še zmeri dobra. Sem je lahko popil, tudi energijo je imela še. Ne? Drugač pa enkrat na teden recimo je prav lepo in potem imate zapiti. Je pa res, da k tej grofovi vodi, pa tudi k drugim, vidim, da prihajajo ljudje zajemati celo iz Maribora, z Kopra, za različnih krajev Slovenije pridejo. Predvsem tisti, ko rabijo. Ker rabimo pa takrat, ko človek zboli. In takrat rabiš v sebi neko moč, da to bolezen premagaš. In se pravi, če imaš v sebi moč, ozdravimo se tako tako sami. Je to eno močno pomagalo. Ne? To je smisel pitja te vode. Ne? Kako pa vi pijete to vodo? Kako potem? Ali to sem zjutri, ali tu čez dan, ali zvečer? Tu čez dan, ko sem že en. Tako da ni neke omejitve, zdaj, da bi moral, da bi rekel, lahko samo 2 deci popiješ, ali pa samo pravi 9 kapljic, zdaj že dosti, da naša voda dobi to informacijo, ki mislimo konc koncev večino iz vode. Ne? Ja, ja, tako, da damo, se pravi, 9 kapljic tiste studenčnice ja. V vodo, ki jo imamo, ne vem, v karafi. Ne, ne, v našo vodo, se pravi, mi tako. Popijemo. A, ja, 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 ja. Seveda. mi dejansko smo res da iz vode in ja. Se mi zdi, da vse manj pozabljamo na te stvari, ki so povsem dostopne, pa se jih nekako ne poslužujemo. Ampak se vam zdi, da v zadnjih letih smo napredovali, kar se tiče odkrivanja zdravilnih točk, izvirov in podobno? Zelo velik korak naprej je. Tudi vidim, da se mladi izredno zanimajo to, recimo tudi na predavanjih, ki jih imam, pa na teh izletih, kar organiziramo. Vsaj enkrat na mesec, recimo, pride kakšna skupina, pa gremo po grofovo vodo, pa na megalitski krog, pa recimo to babje jamo, ki je bila svetišče starovercev. Tako da je kar dosti veliko zanimanje. No, vek, prej ste rekel, da bo se kar prišla za solstici, se dobimo na Krnskem krogu vsako leto. Se pravi na zimskem pa na letni. Na letnem tudi prespimo v krogu, na zimskem pa je malo bolj mraz gore, tako da pač pozdravimo sonce, novo in tak lep dogodek. Ne. V ritmu narave? V ritmu narave, ja, seveda se ta krog, recimo v Krnski gori, je enakih dimenzij kot Stonehenge, ta poznanje. Ne. 10-krat pi 31,4 metra. Vse je na pi. In nastavljen je pa tako, da v bistvu posije prvi zimski žarek, se pravi na zimskem solsticiju, med 2 največjega kamna v krogu, točno v sredino kroga. Tako da so oni že nastavili krog kot koledar. Ne. Wow.
Imeli so potem tudi kot svetišče, pa kot zdravilišče, ker noter je tudi močna energija in če človek rabi, pride te, se prepusti. Pač fajn je, da prideš z določenim odnosom do te narave. Je potrebno spoštovati. Seveda. Kako ali moramo dati kakšen namen, ko nalivamo vodo iz izvira, kakšen poseben namen, ali ne vem, kakorkoli imate, zagotovo imate kakšen ritual? Do vode je pač treba priti z nekim spoštovanjem, pa vsaj v mislih prositi, če lahko vzameš in se potem zahvaliti. Ne? Tako da, v bistvu, če človek pride tudi kar te natoči, to ni to. Ne? Je že prav, da do narave, da smo spoštljivi, ker konec koncev smo del narave. Vse smo vsi isto. To so takšni darovi narave. Se kdaj bojite, da bi pa to mogoče kdo hotel malo privatizirati ali pa ne vem, kupiti tam kakšno posest, kjer potem ne bi bil vsem ljudem dostopen? Ja, ta bojazen obstaja. Ne? Se tudi dogaja. No, se zdaj, s tem upisom v ustavo se je mogoče malo ustavilo vse skupaj. Ne? Ampak mislim, da konec koncev to mora biti na razpolago vsem nam. In če gledamo, kakšen velik rezervar vode, recimo so Alpe, čiste vode, vzhodne dele je mogoče malo bolj problematičen, ker je že ta sredstva kmetijska malo motijo v podtalnici, ampak na zahodu tega ni. Ne? In imamo res čudovite vode. Treba jih je seveda tudi spoštovati. Je razlika, če damo vodo v plastiko ali v steklo? Bistvene razlike ni razno v tem, da iz plastike se izloče snovi ven v vodo. Ne? Tako da je poslabša. Drugač pa jaz skozi, ko grem stekleno posodo po vodo, ne, ker sem se zdi, da je prav, da je v naravnem okolju. In potem tudi vodo nekje držim doma v temi, pa na približno enaki temperaturi, ker te vode, ki so energijsko dobre, prihajajo iz globine ven. In one na svoji poti, v bistvu ko pronica skozi zemeljsko površje, nekako pride v stik s kamninami, ki imajo izredno močno energijsko informacijo. In voda se te informacije navzame in jo prinese ven. Se pravi, da je fajn, da je potem pustimo nekako pre enaki temperaturi, po temi, po naravnemu materialu, tudi, potem tudi doma. Ne? Se pravi, v kakšno klet ali pa kaj podobnega oziroma po zimi lahko damo kakšno, na kakšno verando? Ja. Tako da v bistvu ne prav kakšni peči ali kaj taga. Ne? Kar mi je zanimivo, to je bilo leta in leta nazaj, ko sem bila na svoji poti prepoznavanja, da pač voda ni samo voda, ampak da so lahko različne vode. In šla sem nekam na izvir, zajela tam vodo in poskusila dati to vodo mački, ki sicer nikoli ni pila vode. Celo skodelico je spila. Živali čutijo kaj, ne da? Ja. Moj prejšen pes, v bistvu sem ga lahko mimo petih izvirov peljal, maj ni pa skusil tam, kjer je dobra voda, se postavil po popiju, točno vedel. In seveda živali zelo bolj čutijo. Oni imajo te prvinske breku lastnosti še, ki smo jih mi nekam zatlačili, kaj vem kam. In dejmo jih zbuditi. Najlepša hvala za vse, kar ste nam zaupali. In ja, jaz imam kar nekaj vikendov zdaj že zasedeni, da seveda obiščem vse te kraje. In če bi vi radi imeli še kakšen vikend zaseden, potem se pridružite nam na vikendu za dušo oziroma na božanskih večerih. Kar nekaj teh možnosti in priložnosti seveda vljudno vabljeni. Naj vam bo svet lep. Vam želimo predstaviti nekaj dobrih možnosti in priložnosti, da pod smrečko zase ali za koga drugega postavite kaj koristnega.